blagoslovih konjev in motorjev je tudi vse več krajev po Sloveniji, kjer blagoslovijo traktorje. Eden takih so tudi Markovci na Goričkem. Lastniki traktorjev so sicer prepričani, da ti po blagoslovu delajo bolje, pa tudi varneje. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o svetovnem dnevu knjige, trgovcu, ki umika plastiko, napakah sodnikov ter sprehajalki, ki jo med sprehodom zadel metek. Pomurski dnevnik danes ob 18. Se vidimo.